joj, kaj, ko bi mi dva imela malo boljše note. Teh ne bomo mi dva več uporabljala. Ne, ne. Teh ne bomo imela. Pozdravljeni, moje ime je Klemen in tudi sam sem velik ljubitelj legendarnih štirih kovačev. Kot vodja glasbene šole Rošer se zavedam, da pravilno učenje novih viš ni tako enostavno. Še manj prijetno pa je več urno čepenje pred nepreglednimi notnimi zapisi. Zato sem se odločil, da vam pomagam. Pripravil sem nekaj, s čimer lahko na hiter in enostaven način kmalu osvojite igrati največje hite ansambla Štirje kovači, katere lahko slišimo na vsaki veselici in že kmalu lahko žanjete bučne aplavze. Če vas zanima, kaj sem za vas pripravil, kliknite na link, ki se nahaja nekje okoli tega videa in se beremo na drugi strani. Uživajte!